Hej, folk! Na Oviju so mi sporočili, da imajo samo do konca tega meseca Black Friday popuste. Zakaj? Zato, ker... November je. In mogoče se ne da delati, ampak se pa da dobiti 44% popusta, če pohitite preden zmanjka časa ali zalog. Če pa to gledate po zadnjem novembru, mi je zelo žal, da vas nisem uspel doseči pravočasno. Res sem se potrudil. Lahko se pa vseeno tolažite z mojo kodo MARKOZ, ki vam da 15% popusta na vse izdelke. Ja, vem, 15% ni njih 44%, ampak zato pa je dobro čim prej klikniti na video, ko pride ven. No, zdaj pa dovolj govora o carskih sponzorjih, čas je, da si pogledamo eno mojih najljubših oddaj vseh časov, Klepet ob kavi. Pejte se naročiti na ta kanal, če še niste, ker imajo videe, ki so res... No, pejmo si pogledat, katera čisto običajna stvar jih v tej epizodi matra. Hvaležno pozdravljeni in dobrodošli, zagotovo ste kdaj že slišali za Bermudski trikotnik, tam, kjer strmoglavljajo letala, ker izgubijo kontrolo, kje so, kaj so, kako so. Kaj si, kje si, kdo si? No, tudi v Sloveniji naj bi imeli en tak trikotnik, in sicer Bohinjski trikotnik, in pravijo, da se ljudem lahko tam dogajajo čudne stvari, da celo izginjajo. Dejansko bo nekaj na tem trikotniku in izginjenih, ker meni izginjajo možganske celice že samo, ko o njem poslušam. V moji družbi je Jože Munih, lepo pozdravljeni, dobrodošli, več kot 30 let imate izkušnje z radiestezijo. Če se kdo sprašuje, kaj je to radiestezija in kako deluje, je odgovor bullshit in ne deluje. Ker je neka čudna pseudoznanost, kjer iščeš potalnico s palčkami in nihali. Vem ja, folk, ki prodaja mrglo na klepetu ob kavi, kaj takega. Ampak radiestezija ni edini čira čara, s katerim se ta gospod ukvarja. Sicer pa ste raziskovalec zdravilnih energij narave. Raziskovalec zdravilnih energij narave. Kaj ne deluje, kot da se ful trudi reč bioenergetik, brez da bi rekel bioenergetik. Pa ne vem, zakaj tako, vinkari. Ponovadi pove stvari ful jasno in direktno. To vam pustil. Evo, kratko in jedrna... O, moj bog, je nalezljivo! Vi ste ogromno ljudi že tja pripeljali in sama sem bila zraven prisotna, sploh pri območju na Tolminu, kako so se ljudje dejansko energijsko napolnili, kako so zvišali svojo frekvenco, vibracijo. Zakaj so s temi ljudmi vse neki frekvence in vibracije? Ženska, če tvoje telo ful neki vibrira samo od sebe, nimaš visoke energije, ampak Parkinsona. Pa zakon mi je, kako po njeni logiki človeško telo deluje tako kot kakšen spolni pripomoček. Če ne vibrira dovolj, ga je treba dati polniti. In ta napetost se potem odraža tudi navzven, to čutimo, živali čutijo. Voda čutir. Voda čutir. Zgleda tip ni spil dovolj vode ta dan, ker drugače res ne vem, kako ne bi čutil, da ga je vse malo sram, ko to razlaga. No, kaj pa pravi ta drugi ekspert? In pa v naši družbi je tudi fizik, doktor Jurij Jackol. Okej, preden nadaljujemo, moram priznati, da kar malo dvomim, da je ta tip doktor česarkoli. To pa zato, ker sem prvo kot prvo iskal njegovo doktorsko disertacijo in je nikjer ne najdem, čeprav so te stvari ponovadi javno dostopne. Kot drugo, ker o njem ne najde niti nič drugega, preden je prišel v Slovenijo. In predvsem pa, ker je gost na klepetu ob kavi. Če vam to na tej točki ne da malo pomisleka o človeku, potem delate nekaj narobe. Pa drugače, tudi to, kar piše o tipu na netu, je kar malo fascinantno. Doktor Jurij Jackol, doktor fizike, zdravilec, psiholog, svetovalec podjetnikom, večni raziskovalec in multidisciplinarni erudit. Dr. Jurij Jackol, rojen 1957, je doktor fizike. Bojda. Ukvarjal se je z znanstvenimi raziskavami na področju kozmičnih tehnologij. Na tem znanstvenem področju je tudi doktoriral. Doktoriral je. Ne povejo sicer ne na kateri univerzi, ne nič, ampak okej, je doktoriral. Izpopolnjeval se je na pedagoški fakulteti. Kaj? Doktoriral je iz fizike? In se potem šel izpopolnjevati na pedagoško fakulteto. Tam, kamor hodi folk, ki jih je bilo strah, da bo FDV pretežek. V čemu se je izpopolnjeval? V komuniciranju z glupim folkom? Ker to bi mu v tem alternativnem zdravilstvu prišlo kar prav. Bil je na usposabljanju v Mental Communication Improvement Course in Mental Enlarged Organized Business Units, Companies na Nizozemskem.
Ja, to drugače ne zveni ravno kot nekaj, kar dejansko obstaja. To pa zato, ker Google recimo nič ne najde pod tem imenom in pa zato, ker so narobe napisali improvement. Sej veste, taki majhni detajli, ki ustanovam namenjenim za usposabljanje doktorjev znanosti načeloma ne bi smeli delati težav. Delal je v znanstveno-raziskovalnem centru na področju fizike anomalnih pojavov in procesov. Kjerem centru? Kje? Zakaj se nič od tega, kar je tip obiskoval ali kjer je delal, ne da googlat? Mislim, komu to dejansko zveni legit? Ej, kaj kupi kdo ta zdravila? Brez skrbi, so okej. Jih izdeluje zdravstveni inštitut iz Nizozemske. No, ampak gremo rajši na trikotnik. So točke stičišča na planetu, kjer se dogajajo čudne stvari? Misliš poleg tega studija? Ali je to nek egregor, ki smo ga ustvarili in zdaj, ker verjamemo v to in je kaj na tem ali ni kaj na tem, no, po domače povedano. Ja, kaj je nekaj na tem, na čemer so zgrajene vaše kariere? Je. Šokiran sem. Tudi obstajam, pa kaj ni bolj redke, primere, kde človek gre kot neke vrste čez portal in pridet neko drugo resničnost, drugi... Aha, portali in druge resničnosti. Pač, te klasične stvari, o katerih smo se vsi učili pri fiziki. Kot časovni stroj? Neka vrsta, da. Ja, kot nek časovni stroj, šur, zakaj pa ne? Ker časovni stroj to ni neka zunajna zadeva. Časovni stroj v naši glavi. Jaz mislim, da je vse, kar si do zdaj razlagal, več ali manj v tvoji glavi. Mi, naša glava definira, kje smo časovni i prostorski se nahajamo. I če našu glavu переprogramirati, to pomeni i človek bo prišel в другой часовно-просторские параметры, то помене тукай бо сгинулся, появил некие другие. Ja, to je res. Kot bivši programer lahko potrdim, da vse komod spremeniš s programiranjem. En sodelavec je recimo enkrat narobe nastavil časovni pas na enem serverju in pol smo bili 3 tedne brez vseh podatkov, ker se je teleportiral na Islandijo. Celo bom rekel tako, lažje bo imeli smolu ljudje iz tujine, kot domačine, ker domačine že nikako njihova energetika, psihika prilagajena tem energijem. Ja, zato izginjajo večinoma tujci. Ne zato, ker domačini poznajo pot in razumejo, kaj piše na tablah, ampak ker so navajeni na potovanja skozi portale v druge resničnosti. Mogoče pa zato nič ne najdemo temu tipu iz preteklosti, ker je tudi on prišel iz druge resničnosti. To bi razložilo, zakaj nobenega njegovega naziva ne moreš potrditi v naši. In najboljše je, ko ima ta voditeljica 2 pseudoznanstvenika v studiju, ki govori o nekih portalih in drugih resničnostih in za njo še to ni dovolj fuknjeno in rabi klicati nekoga s še bolj odpiljenimi teorijami. Mi pa imamo na telefonski liniji Matjaža Obranoviča, ki nam bo zagotovo zaupal kaj o nezemljanih. Je tako, Matjaž, pozdravljen? To je uno, ko že točno veš, kaj bo povedal, ampak hočeš slišati od njega. To je kot uno, ko imaš enega kolega, ki se vedno neki pizdi o politiki in pol, ko se hočeš z nekom tretjim malo zabavati na njegov račun, rečeš: "Ej, Matjaž, kaj pa ta PCT pa to? Jaz mislim, da so to res dobro pogruntali." Se slišiva? Ja, nedvomno je ta zadeva z našim bohinjskim trikotnikom že znana po svetu. Nedvomno. Ja, nedvomno. Vedno, ko se pogovarjam s kom iz tujine, me vprašajo, iz kje sem, naredim samo to in vsi so: "A, Slovenija!" Pa rečte mi prosim, če to nasledje ne zveni kot najbolj sproti izmišljena stvar, kar ste jih slišali kdaj v lajfu. Naravni interdimenzionalni pojav, prehod, ki je zelo magnetno pač močan, se pa z leti stalno spreminja. In ta zadeva potem svojo lokacijo spreminja, se pravi, glede na geološko točko. Najboljše, ko to razlagam, je pa gledati, kako je temu radiestezistu bed, ker mora biti zraven. Izginevanje ljudi pojavlja tudi... O, shit, jaz se samo neki šetam okoli po gozdu z nihali, ampak ta folk je pa res fuknjen. Izpade kot nekdo, ki pride na žurko, zgajbo piva in on zdrave njega na kauču povleče ven žlico in vžigalnik. O, to je ful bolj nahard, ko sem si jaz predstavljal. So pa nekatera izginotja povezana tudi z nezemljskimi
ugrabitvami. Aha. In to pa čisto druga zadeva. Ja, da ne boste rekli, da vsa ta izginotja razlaga samo z nekimi čudnimi portali in dimenzijami. Ene so tudi samo dobre stare izvenzemeljske ugrabitve, kjer vesoljci odpeljajo ljudi na Luno, da imajo tam zasužensko delovno silo. Kje ljudje pristanejo, rekli smo, izginejo iz tega časa in prostora tukaj. Se pravi, kaj, pristanejo potem, ne vem, 200 let nazaj, 200 let naprej. Kaj pa, če se njihova telesa ne spremenijo in grejo samo možgani nazaj? To zveni kar smiselno, da bi se folku dogajalo, ker moreš res biti na mentalni stopni 7-letnika, da to poslušaš. Kasnije čez prijatelji izvedel, da bližnji policijski postaj, tam cele para mar zapisniki, ki opisujo te primere, da ljudje iz drugih časov prihajali. In seveda tam problem, kaj z njimi početi. Kaj, ha-ha-ha? Če kdo pride k meni iz prihodnosti, jaz vem točno, kaj z njim početi. Ej, povej ti meni, kire številke bojo leto zmagale na lotu. In koliko bo čez par let vreden Bitcoin? Pa se zgodi kdaj, da feministke prevzamejo oblast, ali ostane legalno biti moški? A ni tudi Odisej opisoval neko obdobje, ki je bil pri tisti ženski in je kar minilo ne vem koliko let? Skratka, že iz zgodovine v bistvu so opisani taki primeri. Kaj so to? Časovne luknje, ne vem, kako bi človek temu rekel? Sem precej siguren, da Odiseja ni zgodovina, ampak fantazijska literatura. Vem, da nekateri ne ločite najboljše med tem, ampak je razlika. In to, da se je zdržal toliko časa pri tisti ženski, je po moje bolj za nekatere druge luknje kot časovne. Ja, težko bi rekel, zdaj, ne vem, nimam razlage, ampak te zgodbe je dejansko povedal, da se res nekaj dogaja, da nekaj v temu je. Ja, nimam pojma, kaj govoriš, ampak nekaj bo zihr na temu. Vi ste kot fizik, dobro ste fizik in psiholog, ampak kot fizik verjetno, ne vem, kakšne izraze na obrazu naredijo vaši kolegi fiziki, ki vi gledate tako široko na stvari, ki govorite o frekvencah, vibracijah, magičnih stvarih, nadnaravnih, ki se dogajajo. Mislim, znanost ne sprejema glih te stvari z odprtim rokom. Jaz mislim, da do tega sploh nikoli ne pride, ker se pogovor z ostalimi fiziki ponovadi konča, ko jim pove, da je doktoriral na področju kosmičnih tehnologij, ne zna pa povedati, kateri univerzi. Ja in ne. Predvsem ne, ampak okej. Te časovne portale, časovne stroje, z njimi že več kot 70-80 let Rusi delajo raziskave in delajo to Akademija znanosti. A ja, in kje so potem vsi te ruski potniki skozi čas? Kako to, da noben od njih ni nikoli pogruntal ostalim Rusom povedati: "Njet, komunizem nje delovati, vse v kurac iti, gospodarstvo kaput!" Ali tisti znanstveniki samo niso bili dovolj dobri, da bi to razumeli, in je edini dejanski poznavalec časovnega potovanja ta tip, ki zdaj svoje znanje uporablja tako, da svetuje slovenskim podjetnikom in vsake toliko pride kaj povedati na klepet ob kavi. Nič, jaz bom kar pustil, da si sami odgovorite na to vprašanje, ampak če je vaš odgovor, ne vem, mogoče, se prosim odnaročite od mojega kanala. Thanks! Za vse ostale pa veselo lajkajte ta video, če vam je bil všeč. In pa naročite se na moj kanal, če ste tudi vi doktorirali v Rusiji. Do svidanje!